Gremo plesat. Babi, Smilja, Baranja. En lep dober večer, dragi poslušalke in poslušalci, lepo pozdravljeni iz studija Hendrix, kot ste slišali, nocoj. In seveda pozdravljam tudi vas, dragi gledalke in gledalci. Tudi gledate nas lahko neposredno prek video prenosa na spletni strani Radia Koper. Poseben večer je nocoj, sestavljamo namreč predpraznična doživetja. Kličemo v predpraznični božični čas, gostimo izjemne mednarodno uveljavljene glasbenike, ki igrajo na nam znane in manj znane inštrumente. Tri bomo slišali nocoj sicer. Poseben večer je tudi zato, ker smo na enega od nocoj nastopajočih v naših oddajah, Aleksandra Ipavca Ipa, že močno navezani. Posebej člani radijskega kluba Gremo plesat, ki so nocoj prav tako z nami. Hvala. Naš poklon. Ja, Ipavca izjemno cenimo kot avtorja, ki piše tudi filmsko glasbo, kot pedagoga, člana različnih glasbenih zasedb in ne nazadnje kot harmonikarja. Virtuoza harmonikarja v studiu Hendrix nam je že namreč zaigral tudi na tako imenovano Da Vincijevo harmoniko, pa z glasbeno zasedbo Anu Urco Alpedvej iz Trsta je bil tukaj. Z njim smo potovali tudi in se družili s kolegi avstrijske nacionalne RTV hiše ORF slovenski program v Pliberku. Pozdravimo torej našega Aleksandra še enkrat. Aleksander Ipavec Ipo. Dobar večer. Tako, no, torej naši trije gostje so doma med Trstom in Benečijo. Živijo naši gostje, drugi je saksofonist, igra tudi na armensko glasbilo, duduk povezuje zgodovino in glasbo. To je kratka predstavitev, sicer pa Piero Purini. Na trobento, pa tudi na avstralsko glasbilo aboriginov, didžiridu sicer, igra Matej Špacapan. Nocoj se bomo prepustili njihovemu igranju in vodenju. Matej Špacapan torej. Namreč malce sem ob glas in pravi prijatelji so, šli so mi naproti in privoščili si bomo pravi koncert ob napovedovanju kar naših gostov. Za začetek povejmo samo še, da se glasbena zasedba imenuje etnoploč, kot ste slišali, da beseda ploč prihaja iz tržaške narečne besede, o tem vam bodo zagotovo še kaj povedali tudi sami, in to, da nastopajo v glavnem v tujini, da igrajo mešanico džeza in vzhodnjaških ritmov, klecmerja in balkanskih viš, blues, igrajo gospel, tango, avtorske skladbe in priredbe ljudskih motivov. Prav slednje, avtorsko glasbo in priredbe ljudskih motivov bodo v večini osrednja nit nocojšnjega večera. Etnoploč, hvala lepa, da ste z nami in dajemo vam besedo in zvok. Hvala lepa. Hvala, Smilja. Torej, najprej bi rad rekel, da danes bomo plesali posebno glasbo, ne? Posebne plese. In radi ti pridemo na roko zaradi glasu, ampak plačaš davek in to je, da boš morala te posebne plese danes z nami plesati. In to ni lahko, ker ne bo ne polka, ne valček, kvečemu bo na pol polka. Če smem, bom vadila do prihodnič. Je v prav? Redu, zmenjeno. Na pol polka, tam pa itak vsi uživamo. Že zdaj je naplav za zadnjo skladbo, to bo na pol polka. Za začetek pa nekaj drugega, kaj ne? Ja, seveda, torej mi bomo začeli z skladbo Prijatelja, ker etnoploči se ne družijo ponavadi z glasbeniki, ker niso niti oni sami tri glasbeniki, so prijatelji. In naš prijatelj Sardinije, David Nulkis, član skupine, zdaj sem pozabil že, Andira, ja, s H-jo, pianist te skupine, je napisal eno čudovito skladbo in smo jo slišali, naslov je Tule, in je bila prav tako ritmično že dovolj čudna za etno ploče. Tako da smo rekli, tako ima treba prirediti in danes je eden od prvih koncertov, na katerem predstavljamo to skladbo iz Sardinije.
Ko smo jo že zaigrali, je nekdo rekel, ma to ni Sardinija, je Balkan. Ja, se etnoploči tavajo tudi po Balkanu, ampak če je to Balkan in Sardinija skupaj, je še lepše. Ne? Tako da bomo začeli kar s to. Hvala lepa. Thank you.
Lepa, najlepša hvala. Torej, tu smo družili nekako to balkansko dušo s sardinsko muziko. Zdaj pa bom... naslednja skladba ima skoraj smešen naslov, ker se imenuje Balkanski blues. Torej, ko predstavljam to skladbo, rečem vedno nora ideja glasbenika, ki namesto, da bi se ukvarjal z drugim, začne misliti preveč in si misli, kakšen naj bi bil blues, če bi se rodil v Balkanih. Ampak mogoče tudi se je rodil v Balkanih, kdo ve. In potem je z ladjami plul do drugih svetov in od tam spet tja, kjer se je razvil. Torej, spet je na mešanica, ne, ploč, to, kar mi delamo, ne, vedno v teh brozgah, v teh lužah, stopamo v te etnične luže, in da postanejo naše do konca. In danes boste pa slišali ta nekako spet mešanica tega čudnega balkanskega ritma s tem kao nekako bluzom in bomo bluzili in balkanili skupaj. Dobro zabavo. Thank you.
Torej, spet čez morje, kjer smo bili na začetku, gremo spet na Sardinijo. Torej, naslednja skladba je ima velik pomen za naš trio. Dosti let nazaj smo spoznali enega čudovitega glasbenika in pevca, ki ga ni več med nami, na žalost, in to je bil Andrea Parodi, znan sardinski pevec. On se je na začetku svoje kariere ukvarjal tudi s pop muziko, potem pa je raje vse preprodal, da bi lahko izvajal samo sardinsko ljudsko glasbo oziroma njegovo muziko. Imel je tak angelski glas. Zadnjo turnejo je naredil z gospodom Aldi Meolo na kitari. In nekega dne sem dobil v roke njegov CD, na katerem je bila telefonska številka in sem ga kar poklical. Pisal sem mu sporočilo, vedoč, da itak nihče ne bo odgovoril. Ne. Par dni kasneje pa me je na čudno številka pokliče na mobi in mi reče: "Čau, Ipo, sem Andrea Parodi, povej mi." In takrat se ti kolena malo zatresajo. Takoj sem poklical Perota in Mateja. Sem rekel: "Fantje, tle se dogaja nekaj čudnega." In ta gospod nas je povabil v Milan. Tisti večer je imel koncert v Blue Note in smo se srečali na letališču v restauraciji. In tam se je rodilo, čeprav smo se takrat videli prvič, že prijateljstvo. Imeli smo skupne ideje in skupne misli. Čez eno leto je potem on nažalost odšel, ampak ne je pustil pa veliko dediščino. Njegovo dušo, njegovo muziko. In zadnjo pesem, ki je pel na koncertu v živo, je bila ta, ki bomo danes zaigrali in se imenuje No Poto Repozare. Non posso riposare v italijanščini. Ampak ne od bolečin, ampak od ljubezni. In takoj zatem ga je rešilc odpeljal v bolnico. Je postala skladba nekako etno pločo. Thank you.
Hvala lepa. Torej, to je bilo nov potore pozare. Spet eno potovanje do enega drugega prijatelja. On je porodil iz Armenije. Imenuje se Karen Asatrian. Odličen pianist in violinist in skladatelj. Spoznali pa smo se v Avstriji. V Avstriji o etnoploči hodi vsako toliko igrati, ne, in se družiti s tamkajšnjimi glasbeniki. Eden od teh je prav Karen Asatrian, on poučuje na konservatoriju v Celovcu. In napisal med drugim je tudi to skladbo, ki nosi naslov Andranik Paša. Zdaj imamo Pierota, ki je zgodovinar in mi je rekel, da naj bi bil Andranik narodni heroj iz Armenije. Jaz nisem ekspert od Armenije, ne? Sem samo potoval v Armeniji. Je nam rekel Karen, da Andranik je legendarni junak Armenije, ki je boril proti vsemu, recimo. Ne? In Karen je hotel recimo spoštovati armensko tradicijo z enim komadom, ki se imenuje prav Andranik Paša. V studiu Hendrix, Radio Koper, dragi poslušalke in poslušalci, Etno ploč. Thank you.
V Armenijo, kaj ne, Piero? Eni lepi spomini, kaj ne? A, seveda, seveda. Sem tudi kupil en duduk, ki je prav recimo tradicionalni armenski instrument, pa sem pozabil doma. Nič hudega. Hvala lepa že vnaprej, če ga bomo lahko kdaj drugič v našem studiu slišali. Seveda. Če... Ampak neverjetno moč verjetno ima ljudska pesem, ljudska glasba. Malce se morda vsi skupaj tega premalo zavedamo, kaj ne? Ma, po mojem, ne poznamo neč od Armenije. Prav recimo, da ljudska glasba ima veliko moč. Po mojem je morda stil glasbe, ki je bolj živahno zdaj, po mojem. Ja, sem vas videla, kako ste poplesavali. In tudi Mateja je malo odneslo, ne da? Ja, me odnese, potem pridem nazaj, seveda, ne? Da me lahko spet odnese, ampak to je zdaj bo zvenilo tako malo otroče, oziroma neodgovorno. No, jaz želim povedati, kako res neizmerno moč ima ljudska pesem. Zdaj le bomo poslišali avtorsko glasbo in sicer avtorja našega Aleksandra Ipavca Ipa. Kako sta nastali skladbi, ki jih bomo slišali? Ja, torej vsaka skladba ima svojo štorijo, ne? V etno pločih toliko več, ampak te dve skladbi, naslednji skladbi, sta nastali najprej za solo harmoniko in sta dva stavka iz suite na štirih elementih, to je zrak, zemlja, voda in ogen. Zaigrali vam bomo zrak in zemljo. To je bilo posebno obdobje v življenju, kjer se ti vsako toliko nekaj premika pod nogami. In da ne bi vse postalo preresno, začneš pisati nekaj. Ne? Torej, potreba po muziki, da se počutiš boljše. In tako je nastala ta arija na deveti stopni, v originalnem naslovu je v italijanščini, Aria di None. To je nekako tudi hec glasbenikom, ker je vse na akordu none. In je posebna... Zgodba za tem, ker bi bila predolga, imamo zelo malo časa, ker bi šli zares čez termin odaje, če bi razlagal tej ari. Sledila ji bo pa lebdeča zemlja, tudi v originalu Terra Suspesa, to je pa prav to, da včasih se ti zgodi, da se ti pod nogami vse premika in trese in da ni nič več solidno, da tudi zemlja ni več solidna, kot je izgledala. Ne? Ampak
Tudi to lahko iz negativnega obrneš v pozitivno. Tudi mornar, ki je na ladji leto dni in je imel morje pod nogami, ko se vrne na zemljo, bi se skoraj rajši spet vrnil na barko, ker mu je tam boljše. Ne? Tako da ta lebdeča zemlja pa je postala taka lepa poskočna, kjer se ritmi ene in druge roke v harmoniki stalno nekaj prepirata, kot da bi se potres dogajal pod nogami. Na koncu pa zares gre skoraj v tako veselo, žurko, plesno. Maste, še sedite, niste še plesali danes, kaj so tako? Vedno ne? Uživamo. A, uživamo. Preprosto prav. Uživamo. Drugače bomo drugič stole vzeli. Odlično. Ja, nam pravzaprav, če iskreno priznamo, tudi tla pod nogami odnaša ta njihova izvedba, kaj ne. Etno ploč.
Thank you.
Dragi poslušalke in poslušalci, samo še nekaj minut nam ostaja v oddaji Gremo plesat. Z veseljem povem, da smo počaščeni in da se počutimo hvaležne, da so nas obiskali, kaj ne? Torej, predbožični čas so nam obogatili Aleksander Ipavec Ipo, Piero Purini in Matej Špacapan. To so člani glasbene zasedbe Etno Ploč. Hvala lepa, dragi gostje. Vsakič znova s veseljem povem, da nas glasbeniki obiščajo brezplačno. Zares lepa hvala. V radijski ekipi so bili glasbena producentka Ksenija Kos, tonski mojster Drago Hrvatin, asistent Samuel Simonovič, tonska tehnika Bojan Hlastec in Igor Vigini. Za sliko je skrbel Mitja Jazbec. Lep večer še naprej. Prihodnji ponedeljek bomo izjemoma z vami že od 20. Poslušali boste namreč ponovitev oddaje, ki je nastala aprila, ko smo s člani radijskega kluba Gremo plesat obiskali kolege avstrijske nacionalne RTV hiše ORF Slovenski program. Prireditev je bila v Pliberku, nocoj pa samo še, še to morda, da bo oddaja torej na sporedu v terminu oddaje Sotočje in Gremo plesat med 20. in 22. uro. In publika, ja seveda, tisto, za kar smo že v začetku upali in verjeli, da pride, zares pride. Lahko noč želim z Etno ploči in na pol polko, ki jo je napisal Aleksander Ipavec Ipo. Lahko noč srečno! Thank you.
lepa. Thank you.